Luka, navadil si se, da na lošnju ciljaš na zmago, tokrat tretji. Mogoče si bil malo začuden, ko si prišel cilj. Res je, malo, v bistvu pričakal sem mogoče malo več, ampak pol po cajtu sem bil kar zadovoljen. Žal so tudi, mislim, žal. Seveda, ostali so se tudi kar fajn peljali, tako da drugič bo treba še malo več dodati, mogoče kak trening priz dol, ki prej narediti. Letos žal nismo nič trenirali tle, tako da, ampak overall sem zadovoljen. No. Letos je bila off-season malo bolj umerjen. Definitivno manj treningu, več dela, tako da rezultat je kar dober, no, tako da sem ful zadovoljen. Zdaj imaš resno ekipo, lepo organizirano, greš prav na vse dirke evropskega pokala? Za enkrat, če ne vem, verjetno Španijo bomo spustili, oziroma jaz jo bom spustil. Ostale pa mogoče celo vse, ja, tako za enkrat tak plan. Jaz te imam za tako neštudiranega dirkača, da nekako veš, kakšni časi bojo šli, na kakšni progi, te jažbe Kalinšek presenetil s svojim dosežkom. Ja, pubec se pele, ne? Ne, res vsakomu čast. Res dober cajt, že v primerjavi z lan, smo tudi mi ful popravili, tako da vam pa še dodatno, tako da ja, je na gasu. Tri leta ga moraš še počakati, da prije v tvojo kategorijo. Ja, hvala Bogu, močem že v pokoju takrat. Hvala, se vidimo v Mariboru. Hvala vam. Žbe, čestitke za zmago v U17 in pa predvsem tudi za najboljši čas dneva, tako v kvalifikacijah kot v finalu. Kaj je letos drugače? Se ne, da nisi bil želani hiter, ampak... Ja, nov bike zikr pa pripomore, pa malo sem natreniral čez zimo, pa tako, prva tekma, dost hype pa to, po moje, kar dela. Vse pod kontrolo, nisi ogrozil svoje sezone nikoli v tem vikendu? Ne, nočno, vse po meni normale. Mogoče enkrat v treningu, malo je bilo, ampak v redu. Se vidimo v Mariboru potem. Ja.